Ok, lep pozdrav v 6. epizodi najnega podcasta, iz mano je Kosta, še enkrat pozdravljen. Čau, čau. Kako si? Si v redu? Ja, po takih dirkah, Superbike, MotoGP, danes je formula. Ja. Tiho. Te formule je lih kar v zadju, Ti- vem, da ne vidite, spremljam, da je le 39. krog od 62. Tako da ja. Kam greš? Halo? Če ni povedal nič, ne se dela. Ne bom ti več povedal. Evo, kakor ja, dirkaški vikend se ni za največji zaključen, ampak kar se tiče GP-ja je gotovo za danes. Ok, Mizano 2 je za nama, pester vikend za začetek, kratke novičke, ki so se dogajale v petek. Jack Miller podpisuje s Pramac Yamaha oziroma / Pramac Ducatija še v letošnji sezoni. Največje presenečenje, vedeli smo, že del lep cajt, da bo podpisal, ampak dobra stvar tega je to, malo je več insajda dal Jack Miller, kaj točno se je dogajalo, preden je izvedel. Šef Pramaca je mogel kar veliko dobre besede dati Yamahi za Jacka Millerja, zato da so mu sploh ponudili do konca pogodbo, tako da upajmo, da to ne bo šlo v nič. Verjamemo pa, da Jack Miller bo nekaj več lahko naredil iz Yamaha, tako da upajmo na drugo leto, da bo čedalje boljš vse skupaj pri njemu, ker to, kar je zdaj s KTM-om, opa, dio. Malo smo videli tudi posodobitev določenih motociklov na praktisih. KTM je zelo dve varianti sprednjega Aero Package prinesel. Pedro Costa je oba dva testiral na prostih treningih, tudi eno sliko prepopala. Zelo zanimivo, no? Škoda, da niso malo več testirali s tem, mogoče bi bili rahlo boljši, ampak več bomo povedali, ker pa je glavni dirki. Kvalifikacije, Marquezov padec ponovno. Res se vidi, da poriva, ampak bomo to tudi še več povedali med glavno dirko, ki bomo obravnavali jih. V redu. Nobeno tako presenečenje ni bilo, bi rekel, v smislu tega, kako je vikend napredoval. Je pa se marsikaj dogajalo na sprint dirki. Nekaj toliko spet veliko, kar v Mizano 1, ampak zmago je, malo sta se obrnila na to, kaj Peko Banjaja. Mislim, tole je bilo kar presenečenje, no, presenečenje, v bistvu kar super zadevšna, da je zmagal, da je pokazal, da je nazaj, ne, seveda, do glavne dirke še pridemo. Drugi, Jorge Martin, 20 zaostanka, mislim, tole je bila borba za prvo mesto. Isto sta vozila praktično kvalifikacije, non-stop. Vsak krog, ne. Zdaj, Martin z ono napako, ne vem, če ne bi tistega naredil, ne vem, če bi ga Banjaja prehitev, verjetno bi ga, ampak ono napako pol ni imel več šanse. Ja, jaz mislim, da bi ga vsaj na istem delu dobil, zato ker se je videl iz kroga v krog se je videl tretji, četrti sektor je bil Banjaja tam. Oziroma četrti ne to, ampak tretji pa tam v tisto vink noter, ki je prepozen bremzo vedno. Samo vprašanje časa je bilo, da še umem. Ja, plus soft guma za Martina, kot za ostale v sprint dirki, in Martin soft gumo se ni znajdel dobro ta vikend. Tudi na testih je rekel, da so nekaj novega najdli z medium gumo. Zato je bil nezadržan glih, ker 20 za Banjajo ne moreš biti zadržan, ne? Ampak več kot toliko ni riskiral. Pa tudi se je videlo malo, motor ni bil glih stabilen. Ne? On je tudi padel sicer ne v kvalifikacijah, ali v kvalifikacijah. V praktisih se mi zdi, da je padel. Ja, na Querči. Tako da, ja. Ena zanimiva stvar, veliko pasov je bilo v Mizano 2, kakor v Mizano 1. Na splošno, če se v vikend. To bom še mečkano obravnavala na tedajši del na nedeljski dirki. Tretje mesto, Neja Bastianini, sekundo in 30 zaostanka, na koncu je začel loviti klasika. Mi je pa všeč, da je končno začel malo boljš voziti. Tudi štart je imel dober na sprint dirki, tako da. Ja. Potem pa
dajmo reči, top 4 alien MotoGP-ja, Mark Marquez na 4. mestu, 5,3 sekunde zaostanka, blazno velik je imel težav na sprint dirki. Kot Saj- ono, kar govori že celo leto, Ja. tudi po dirki je rekel, po sprint dirki. Ko so steze, ki imajo dosti gripa, ne, ima težave. Zdaj mi boš rekel, ti ima vse zmagal tlele. Ja, je zmagal v drugih razmerah, ki ni bilo toliko gripa, to vemo, Mislim, zaradi, vremena in vsega, ne. Zdaj so pa vsi piloti rekli, da je bilo ful več gripa, ne, Pa je zanimivo. vikend. 10 stopinj je bilo manj od Mizana Saj to je to. 2 tedna. Pač take razlike, no, vse to smo pričakovali, če bo. Ljudje Ful mislijo, velike. da je bolj toplo, kot je, večkrat se to sprašujem jaz in tudi berem, ker ljudje mislijo, da je bolj toplo, kot je, hitreje grejo, ne. Je Ja, ena ne. optimalna temperatura in potem, recimo, kot si ti rekel, je bilo 10 stopinj več in drsiš več, je manj gripa. Tako. In v Aragonu so vsi njurili, tožili, da je malo gripa. In to Ja, so dve razmere, ki Markec je dober, ne. Ko ni gripa, vemo. Tako, sem dobro, ok, tudi Aragon je bilo tako. Veliko ekip se je zaprknil v petek z nastavitvami in se jim je cel vikend podaral. Ja, po tolikih Da- dirkah, da bi bila Aragon druga, tretja steza v sezoni, razumem. Ja, se bomo rekli, Saj da ne moreš. letošnja sezona je, kar se tiče tega, Ja, se hitro fali, ja. Je vse ne na vem, milimetrih, ja. to Ampak si rekel top 4 teh, lahko Eli- damo Kosto, Komot notri, ker kaj Je je, bil- sekunda za Markecom v sprintu je šel res dobro. Ja, v šprintu je bil Pedro presenetljivo dober, no? Ne, to, da je imel dokaj podobne težave tudi on čez vikend. Meni se zdi, da je vknjižil samo en padec na treningih. Ampak glej, nekaj so najdel, testiruje nov kos aerodinamike, Ja. fenomenalno. Meni je bilo všeč, škoda, da niso obdržali tega. Ne vem, niso kaj specifično povedali za ta kos, ali je boljše ali slabše, tako da upajmo, Bomo da videli bomo še čas. videli to. Brad Binder takoj za Pedro Costo, Ja, in to kar blizu. kar Tokrat. ja, bližji. Tudi Brad Binder, on je pa imel smolo na šprinterki. Ja. To, kar že cel cajt govorim za KTM, kje ima težave. Ne? To, kar je imel all the way, sprednja guma, brez občutka, videl se je na uč, se je videl, da ni mogel iti v ovin, kot recimo Acosta, Ja. kot recimo Marquez, Banjaja in tako. Vidiš, isti problem kot, to je to, ne. To Binder je dober primer. On je voznik, ki rad slajda v ovinek, iz ovinka in skoraj bi rekel še v poteku ovinka manj. In ker je bilo toliko več gripa, taki vozniki grejo v težave. Ne. Tako da Binder odlično, je bil zraven na Koste, še bolj odlično bi jaz rekel 7. mesto Fabio. Fabio. Kaj je delo cel vikend, neverjetno. Tako, dober step so naredili. Res je, Ja. treba je podariti, en mesec je že Yamaha v Mizanu. Ja, sej, to velja za vse, ne, ampak ja, ko imaš težave, če si en mesec na isti stezi, sigurno pomaga. Ne. Definitivno. In tudi sam je bil, bolj kot ne, Mira, vidim, da na spisku ni, tako da Mir je zbolel. Ne, Mir, se upravičujem, Rins. Ja. Ga ni bilo tako, da je bil sam je pobiral podatke, dobro mu je šlo, napredujejo, dejansko iz dirke v dirko napredujejo, kot ekipno, kot on. Lej, jaz sem bil presenečen, ker je bil 7. Ugnal je GP23, kot GP24, kot takoj Marko Bizeki, 8., 9. Morbidelli. Deli niso kaj dosti pokazali, kot si rekel, ti smo že en mesec tle na tej stezi, njihovi domači in Bezeki, pač smo rekli že 100-krat, on se ne na tej 23, ki se ne ujame z motorjem in to je to. Morbidelli 24, ko še vedno niha. Ampak to je bilo orenk nihanje, iz testiranja na dirkaški vikend je to Ja, orenk so za spet nihanje. te razmere so spremenile ful, ne. Ja. Potem 10. 1. aprilija.
Maverick. Maverick Vinales, 9 sekund pa pol zaostanka od Banjaje. Ja, Boljši vikend, sprint vikend, kakor v Mizano 1. Ja, sej. Neki so najdel, neki Yamaha Aprilia je neki prinesla kos, ki ima je zdaj lažje, ampak kaže, da konfiguracija proge njima dvema ne ogaja, da bi lahko majčkeno boljši rezultat pokazali. Ker takoj za njemu je na 11. mestu Miguel Oliveira, spet, oziroma bomo rekel, od 10. do 12. mesta zasedajo Aprilije. Ja, 2 sekunde razlike, Vinales Oliveira v bistvu. In Oliveira od Espargaroja. Sekundo pred njemu. Sekunda. Yep. Tako da to, kar lahko rečemo za Vinalesa, da je bil boljši kot Aleš. Tako, ja, pa tudi kot komplet Aprilija je dela bila boljša ta vikend, kot v prejšnjem vikend dirkaški v Mizanu. Okay, Alex slabo. Ja, Alex. Ja, ne bom tudi ga se mi zdi. skritiziral v nobenem smislu, ampak obadu se je s težavam. To, kar je v Mizanu 1, tega ni bilo toliko očitno. Ja, to je Zdaj vse grip. je bilo pa ful očitno. Kaže, da je res, kot smo rekli, 10 stopinj več, manj uprijema Ja. asfalta, bolje gre. Zdaj je bilo 10 Miller stopinj manj. Tudi oprosti Matec, ne? Če pogledaš Millerja, on je tudi tašen, ki slajda bolj. Ne? Za Millerja bom več povedal. Malo pred Marinijem. Ja, za Millerja bom povedal pol malo več v Več drugi kot pol dirki. sekunde. Ja, Ja, tako da Miller tudi 14. mesto. ni lih rezultat za Je, ker je pohvaliti. Marini dober. Ja, dober, najboljša Honda, Pred Zarkojem. to reči najboljša Honda izven točke. Ja, tam zraven, v bistvu skupaj sta prišla niti pol sekunde razlike z Zarkojem, ki je 16. Tako, ja. Honda malo boljša po enem mesecu, ki smo na tej stezi. Ampak Poudarimo spet, ne. očitno, daj, da ne bojo gledalci narobe razumeli, tudi po času so bili Honda majčkeno boljša kot prejšnji vikend, ampak še vseeno se vidi, da Yamaha bolj napreduje. Tudi Ja, ja. sprint dirke veliko bolj napreduje kot Honda. Bomo kaj več povedala v nadaljevanju podcasta. 17. Raul Fernandez, totalno porazen vikend tudi za njega. Glede na to, da ostale tri Aprilije so bile v top 15-terici, on izven. Ja. Potem pa usmoljenec tire pressurja, penaltija, Fabio Di Giannantonio, ki je iz 13. mesta padel na 18. 8 sekund, pribit kaj dubu. To mislim, da je padel kar dobro. Tudi to, ja. Že tako je načet, pa še to. Ja. 19. na Kagami, Hondica, ponovno 20. Augusto Fernandez, ne bom sploh izgubljala besede pri njemu. Z eno nogo že v penziji. Tako. Augusto Fernandez z 2 nogami že v penziji. Dobesedno. Zdaj pa res več nijo nič kaj za njega povedati, ker tole je pa porazno. No. Pa Mir. 27 sekund. 27 sekunde. Ok. Ja, sprint, recimo, da je bila zanimiva iz tega vidika, ker res Banjaja in Martin so šli na žiletko vsak ovinek. Tudi če ni bilo neke prihitevanja, je bilo zanimivo videti ta boj. Definitivno, pa tudi Binder na začetku, prvi krog, kako se mu je približal. Wow. Ampak ga je zmanjkalo, težave s prednjo gumo. Ampak dober sprint, ja, dober sprint. Dober sprint, ja. Kar se tiče za prvo mesto, resno se pol za naprej bilo že tako, so se dosti razpotegnila, ne. Ampak nimaš kaj. Kaj ne rečemo? Sprint dirka, bomo rekla, iz odliko ta prvih top 5, naprej pa že težave. Tako da ja, tukaj zaključimo zdaj sprint dirko in gremo na glavno dirko. Wow, glavna dirka, kaj bomo rekla. A bi sploh kaj komentirala, a začnemo po gridu, pa pol komentiramo, ali... Ne, gremo po gridu, kot gremo vedno, kaj. Bastianini jih je našeškal dobro. Orang, prvi je bil. Orang presenetil, ker bi pričakoval, da v teh razmerah, ko je dosti gripa, on ni ne vem kako dober, ampak
Pred dirko je rekel, da na testih so najdli neko rešitev, tako da gre lahko dobro z medium gumo. Plus je rekel, je imel neke vibracije in tudi to. Z načinom vožnje je rekel, da je nekako šel čez ta problem. In evo, zdaj lahko gremo takoj na prehitevanje Tako, Martinom. Jorge Martin vs. Enea Bastianini. Jaz že takoj povem o štartu, to je bilo pravo dirkanje. Ja, ja, Bastianini je videl luknjo, zagrabil z obema rokama, je šlo Seveda. na dotik, ampak tukaj je Martin pa reč, placa, pusti za tak manever. čeprav je zaprl, ne? Čeprav Hotel je zapreti, ampak ja. ne moreš zapirati vsaj ovinke in pričakovati, da za to ne bo probal kdo. Ne? Tako je. To ne Mislim, gre. probal je, jaz ne morem verjeti, kako je hotel zapreti, ker naenkrat pa je bil že Bastianini zelo blizu. Prvi sektor Bastianinija, Ja, ja. model je letel, on je pelil, Dobro. on je letel do Martina. In In če pogledaš, da je vozil vse čas za njim, ker sigurno se mu je dvignil pritisk, se grela guma, verjetno, če bi on recimo nekako šel naprej, prej bi šel, ker jaz mislim, da je imel hitrejši pace. je Za imel malo, ne? Za malo, seveda, kakšno desetinko, dve. Tako je. Pa tudi ena stvar je, ne vem, če so dokaj gledali dirko po Rajtu, kako je vmes Bastianini, ki so me pregrele sprednja guma, lepo počasi popustil tempo, počakal krog 2 in pol do konca pritisk izvajal. Se mi pa zdi, ok, tukaj je špekulacija, ampak nekako sem navajen pri Martinu, da ko on zve, da je Banjaja odzun, da Banjaja ni zraven, on se malo zgubi. On ne ve več, kaj dela. On plava v mislih. Isti moment, ko mu je tim sporočil, number one is out, kaj da ne zna več dirkati. Zadovolji se pač, ne, reče, ok, 20 točk, on je tako zunaj, dobro, bom drugi, ni panike, to je to. Ja, ampak to ni bilo Prav tako. se je boril, ne, danes, je hotel zmagati. Definitivno. Pej sem imel za Mislim, zmago. da on ne zmaga ene dolge dirke že 4 mesece. Naj pa je Martin. res na zadnje zmago. Maja, junija, maja. Ja, nekaj taska, ja. Sem bi mogel res malo pobrskati junij, v ajde. spominu. Ojoj, ampak že res dolg cajta ni zmagal. Ja, ja, Dirke. ja, ja. To se zdaj že vleče, ne, počasi, ampak kljub temu ima to prednost. Pol se je za vprašati, ne vem, mogoče tudi kaj dela Banjaja letos, ne, ker Banjaja ima factory motor, ne. Ok, on ima tudi factory motor, ma nima factory ekipe. To je res. Pa dajmo kar, To ni glih isto. kar načeti ta padec Banjaje, zato ker so te trije so bili nekako enakovredni na štartu, pa te prvih par krogov. Potem je pa začel Banjaje kar malo, kar nekaj bilo. Kar zginil je, pa je šel Martin mem, pa je pa še Bastianini parletu mem, pa njega kar ni bilo, kar naenkrat še pol kroga ne mem, sekundo pa pol zaostanka. On je rekel, da guma ni delala. Ni šla v temperaturo. Vse v nekroge, ki smo videli. Mislim. In potem, da je začela delati, ne, To ne verjamem, lej. jaz mislim, da je malo preveč tega pri njemu, ne, s to gumo, ker ko ima on neke težave, da ni... Uno je vedno ta guma, ne, ampak kako ćeš reči, da je guma, če je naredil rekord, mislim, da je naredil rekord v dirki. Meni se zdi, da ga je. Ja. Ja. Sam tudi v tem smislu, da gume ni imel, pa je pol imel, lej, sorry, poslušamo že celo sezono, res celo sezono ta njegovo problematiko. In To je zdaj že malo, ja, malo Ja. tumač. Katera dirka je bila tista? A je bilo to v... ja, Aragon. Tam je sploh jamro čez gume. Tam je sploh Jaz- jamro čez gume in nekako se mi zdi, da se je njegova samozavest načela. Ker zdaj, kolikor je pa po tej, no, Po sprintu pauzi, mislim. ki so jo imeli, Aha. začel napake delati. Pa je bila Aragon crash na glavni dirki. Pa zdaj je Mizano 2 crash.
Ja, dobro, zdaj bo pod še večjim pritiskom, ker zdaj Ja. točke so spet. Ne? Koliko je zdaj? 24-25 pik razlike, nekaj tazga. Ja. Čakaj, se lahko točno da pogledamo. Točko razlika v točkah je 24 pik med njima, med Martinom pa Pekotom. No, zdaj bo še večji pritisk. Ja. Pol je Eneja z 59 zaostanka, pa Marki s 60. Ja, Praktično imamo super. zdajle 4 dirkače na gridu, od tega 3 tovarniški, eden privaten, totaloma, če lahko tako rečemo, ki se borijo za naslov svetovnega prvaka 2024. Ja. Od Za tega zdaj dva, je še tako, ja. ja, od tega dva dirkača konstantno delata napake. Prejšnji v Mizano je na Martin, 15. zaradi njegovega judgmenta na progi, zdaj Peko. Čeprav njegov padec je bil čuden. Prav spominja me na Moto2, ali je bilo to na pretrojki, ki so kar iznenada začeli padati. To ni bilo tako. To je bilo dejansko brez opozorila, bremza, tudi motor tudi zatresel ni, da bi rekel, da je motor zatresel, da je bila kakšna vibracija na Pekotovem motorju. Ja, ni bilo. Sam odnimal ga je. In isto je bilo pri Kosti. Sam odnimal ga je iz steze dol. V glavnem, Banjaja, magari bomo še polkaj rekli, Tako. pač ni bilo dobro. Ta Mizano mu ni prinesel dobro letos. Ne, letos ne. Martin pa v dolgi dirki, Drugi, ja, pač dobro, kaj, odlično. Bastianini je bil hitrejši, amen, to je to. konec komedije. Tam je porinil noter, Bastianini, če ne bi tam bil v 8. ovinku, če ne bi v 8. bil v 14. ovinku. Ja, to je normalno, veš, ko vidiš ti nekoga, ki zapira, kot je zapiral Martin, ne, že 2 kroga prej, ma ni samo tam zapiral, povsod, ne. Povsod, ja, kjer se Bilo je dal. kam bo prišel, če boš ti tako zapiral, neki bo, ne, in skoraj je bilo, in tako, to je to, tako da zato ni bilo niti investigationa, mislim, da nič. Ne. Mislim, se bo, lej, iz mojih očeh brez veze, da bi bil, zato ker je bilo pač dejansko Totalno šlo. brez veze. Žar borbe je bil tam in če bi hotel Bastianini, zaradi tega, ker znati, bi jaz vprašal Dorno pa FIM, kaj gledate? Ja, brez veze. Mislim, V glavnem, že tako ja, bi mogel Martin biti dobro. Ja, Martin bi Martin mogel dobro, biti, oziroma spet prednost, ne. ja, prednost. Pa Martin bi Dobro. mogel biti kaznovan zaradi track limitov, zato ker kolikrat je bil pa on na track limitih, na uč se je videl, kolikrat je na zelen del prišel, pa je šele na koncu dobil warning. Ja, to pa ne vem, bi bilo treba analizirati. Ja, jaz sem gledal, videl sem, lih pravi angle koti so bili, da se je videl, ampak ne, nič. Tretji, Mark Marquez. Mark je Ja, nazaj, ti bo servirano malo na pladnju, to tretje mesto, ker je padel Peko. že ta drugič, ki je imel serviran podium, bi lahko rekel, v Mizanu, Ja. to boli, to malo boli. Sej Ja. ne boli to, da je Mark tretji, boli to, da je Peko padel in je Mark na stopničke prišel. In spet pridobil nad Spet Banjajem. pridobil, ja. Ja. To je že dej mentalna igra za naslednjo sezono med Pekotom in Markezom. Ja, Lej. ti povem lahko še nekaj. Kar povej. Na intervjuju, prej z Markecom, spet je vrgel eno bombico, veš. To je zadnjič un Italijan novinar, malo mi je odprl oči, ki je pozoren na te psihološke igre med piloti. In Markec je rekel, da je videl Pekota, da ima težave, ne? Ampak pol čez neki krogov je rekel, da jih ni imel več, je začel terati, da je šel nekaj nenormalnega, da on ni mogel iti niti približno tako, ne? In pol je padel. Ne, da je malo čudno, ne? To so te, veš, easy servirane, ne? Češ, tako da ne moreš neki njuriti, ne? Ti pejsi, imel si se zafrknil nekako sam, ne? Definitivno. Ja, ampak čuj. Mogoče Peko je imel idejo, da bo tam, da bo pridobil nekako ono pač. Ampak okej, za Peko to smo že rekli. Markec dobro, rekel je, da ono, kar sem rekel prej, zaenkrat, ko steze, ki imajo gripa, on še ni dober. On in motor niso še uspeli.
bom rekel, oprosti, ki te prekinjam. Ja, Mi je pa super. všeč, kar je rekel po dirki, ne. Zdaj prihaja azijska turneja, vse se lahko obrne. Tako da jaz mislim, da se neki najde tudi delo Mizano dvojki pri Marquezu. Zna biti. Toliko analitično, kot je povedal zdaj Marquez, je v celi sezoni ni. Če bi štartil drugi, bi bil četrt. Če bi štartil osmi, bi bil četrt. Ni važno, Ja. kje bi štartil, bi bil četrt. Ja, tako je. In to kanalizirano je to povedal. Jaz ko sem ga poslušal, sem bil ok. Bomo Če videli zdaj, če kako ti je. damo handicap 10 sekund, kaj boš vse en četrt? Če bi ga to, zakaj ga noben novinar tega ni vprašal? Ja, verjetno bi rekel ja. Ja. Pa manjše presenečenje na dirki, Marko Bezeki četrti. Fenomenalno. Ja, samo 2 sekunde, niti ne, za Markecem. Ne, niti ne. Ubadal se je s podobnimi težavami, kot se je Marquez na sobotnem šprintu ubadal. Prav videl se je, kako je zadek od Bezekijevega motorja rinil po svoje. Ni ga mogel tako ustavljati, kot bi si želel. Ampak le, četrto mesto je četrto mesto. Konec dneva. Tako je. Dobro je šel Bec. Potem pa mečkam boljš. Morbidelli. Franko Morbidelli peti. Ampak 2:23, ki pred tabo ne moreš reči, je peto mesto. Ja. Je peto mesto. Ampak ne moreš pa reči, da je to dobro, če ste 2:23, ki pred tabo. Ne. Sploh Bezeki, ki ima res ogromno težav. Ja, res je. Ki bi mogel. V Mizanu, ne. Ja. Pa pustimo to, koliko cajta se je Morbidelli hejco iz Quartararojem, da je member šel. Kar pelo se je za njemu. Ja. Mislim, tako da ta 5 mest je lahko bliž na rano iz sobotne dirke, ni pa to performance, ki ga je kazal tudi v Mizanu 1. 6. Vinales. Odlično, to, kar Aprilija je res odlično, zdaj se lahko malo bolj razgovorimo glede Aprilije. 15 sekund, ja. Ja, ok, pustimo časovno. Ja, ampak v redu, daj. V redu. To bom rekel, no, ko se najde, da je motor mečem bolj hladen. Tudi updatena verzijo so dali vsem. Kljub temu, da odhajata Vinales pa Espargaro. Tako da, če gledamo vikend iz Mizana 1, ki tudi v točkah niso bili, zdaj le Mizano 2, dober napredek. Pa kaj smo želeli pri Apriliji? Za Vinalesa? Govoriš? Ja, z Vinalesa, ja. Ja, seveda. Totalno. Pa kaj smo želeli pri Apriliji? Si zasledil nov motor za 2:25 Aprilija, ki se ga bo dal kupiti 80 jurjev. X. Ja. Tole sliko bom prepopil, zato ker motor je proper. 250 kao, inspiracija na 250 od Biaggia. Tako je. SC so jim naredili dvojni spuh, tako kot je bil včasih na 250. Eden komentiral, eden novinar 30 komadov jih bo narejenih nekje. Ja, več, to je to. Za 80 jurjev, cca 80 jurjev, no? Ni še čist cena določena. Ampak motor je samo za nastezo, ni za... Ne, ni street legal. Ja. Čeprav, verjamem, da se bodo, kakšen bogataš v Sloveniji spomnil, da ga je kupil, ker vse kar na GP, pa se v furu tukaj čez Ljubljano s tem motorjem 100%. Genstaut. Eden od novinarjev je celo komentiral ta motor, jaz sem se nasmejal, zato ker on point je bil komentar. Citiram, auspuh so dal kaj, da bi preklopili shotgun gor. Ja, divje. Tako, on point, jaz sem rekel to, evo, to je to. Super, no, da so še poleg tega, da se malo tole marketingsko malo bolj zvrzerajo. GP dirkalnik na street legal, ki ni verzijo Aprilia RSV 4. Jaz komi čakam. Ja, so že imeli oni to foro, že par let nazaj tudi se mi zdi, z onim drugim modelom. Tako. Aprilia. Dobro, Fabio, spet Fabio na dolgi dirki. Ja, 7, 20 sekund, 21 sekund. Predalej še s Espargarojem, recimo. Ne? Ja,
Koliko so Mene imeli? zanima res, zdaj, ko pridemo na eno stezo, ki ne bojo ljudje gor en mesec. Bo malo, boš videl, to se bo zmiksalo vse. In bo definitivno, da se bo. Sam verjamem, da bo Fabio še vsem probo Ja, ja. neki to. Jaz nekako zdaj, po vsem tem, kar vidim, da bo zdaj Yamaha lahko instantno v top 10-terici. Tam v bližini. Zgleda, da ja. Ti pravim, zato naslednja steza bomo videli, ker tam izano, tu so jo zdaj nucali. Ne? Ja, onem so znucali, po moje, To je zlajnen je. ko Katar v prejšnjih letih, ko se je šlo na teste, pa potem na stezo tam, pa so bili kako 2 tedna. Tako. Tako da bomo videli naslednjo dol, ne? Azija in to, ko bo, po mojem bo šel, če bo še tam dober, tako kot je tle, pol definitivno so se vrnili, brez debate. Tako da Fabio odlično 7. mesto. Odlično 7. mesto. Ja, pa še to moram zdaj podariti. Končno je uradna informacija, tisto, kar smo špekulirali v podcastu 6, da Yamaha dela V4 zasnovo za drugo leto. Ja. Daj bojo uradno dal ven, da bojo to probali. Jaz upam, da čim prej, da vidimo do konca sezone enkrat V4. Da malo primerjavo dobimo. On point primerjavo, ne. In tudi to, da je Lin Jarvis to povedal na glas. Všeč mi je, ker Yamaha ne zadržuje, kaj dela z motorjem. To mi je toliko všeč, toliko informacij dajo. Ja. Zdaj ja, ker so še, čakaj, če postanejo dobri, ne boš videl informacij. Čeprav pri Yamahi vedno, tudi ker so bili dobri, so dali od vseh ekip največ informacij. Ja, je tako. Zato, lej, mene to všeč, pohvali se. Lej, mi smo to naredili. Tukaj imate, lahko zmagujemo. To je bilo vedno pri Yamahi. Ducati, it's a very, kar neko... Ja, druga mentaliteta. Druga mentaliteta in... Čakaj, zdaj pa je, da še to, da zaključimo z Yamaho. Kot sem jaz čul, Lin Jarvis gre stran drugo leto. Tako je, ja. Tako je, Lin Jarvis. Pravi, teoretično, bratje Markec lahko grejo na Yamaho po Lendanu. Tam je stala tu prav. A te bolje si čakal, da bo šlo zdaj do sebe. Čudno, da Markec ni rekel tako zašto. Joj, škoda, da sem že podpisal z Lenovo, ki ne bo več Jarvis, se vrnem. Čakaj do konca sezona. Čakaj, verjetno bo kakšen komentar prišel, ker vedno, Mark se vedno zna hecati na ta račun. In verjetno se bo. Bomo še videli, bomo še videli, ja. Ok, 8. mesto, ne še Leško. Ja, dobro, on je, kot smo rekli prej za ne vem koga, z eno nogo je on že v penzi, se vidi, Vinales je zdaj pred njim, tako da že nekaj konstantno, nič, nekaj srednjega. Boljše kot prejšnji vikend. Boljši vikend je bil. Ni debate. Aprilija je nekaj naredila, neki so najdeli eno rešitev, nočejo povedati, kaj točno. Najde se rešitev, vidi se je instant. To je tis. Če so rešitve, morajo biti instant dobre. In to je to. Naš Alex Marquezov boljša dirka kot šprint, definitivno. Ja, ampak gledam, primerjavo z Mizano 10 sekund počasnejši. Ja. Če gledamo razdalja od prvega, sicer to je težko tako primerjati. Težko, jaz težko primerjam. Težko jaz grem, da bi šel prejšnji dirko. 6 je bil, ne? Ja, tam je bil 6, ampak so bili spet drugi pogoji. Ja, tu ni kaotična dirka za Martina. Tako da niti ni slabo to, da glede na to, kakšen vikend je imel, ni šlo, v Q1 je bil noter. Nikako ni speckal tistega kroga, da bi šel lahko v Q2, pa kakorkoli bil višji. Ja. In jaz mislim, da je to dober oblični na rano, no? Glede na to, s težavam, ki se je soočil, da je v Mizano 2, no? Se je tudi sam povedal, da ni šlo, da se ni dobro počutil z motorjem, da je hotel malo bolj pritisniti, ga je hotel zmetati dol. To so sami občutki, ki dajo vedeti, da ni bil niti 50% confidence na motorju in po take dirke, ki si 9, ki si v top 10-terici noter, ti je tist. Hvala Bogu.
Ja, veš. ja. Ampak je spet tuno, ne, en mesec si tanki voziš, tako da. Ja, pa Do ene mere, ne. se nismo to v prejšnjem podcastu pogovarjali, da bo Ja, ja. zelo smešen. Glede to, koliko so bili bolj na kup, kvalifikacija bo na kup, pa dirka, pa kaj, da bi jih zresetiral. Ker zjutraj je bila proga mokra. To smo pozabili povedati. Ja, ja. Pred Warnampom so imeli, je bila kar mokra, pa se pa malo posušila, pa je bilo predvsem v redu. Ok, 10. mesto, Trackhouse, Miguel Oliveira. Isto kot prejšnji, on tudi v Enki je bil 11. Kar v redu, no. Ja, solidno, njemu Mizano leži, kar v redu Oliveira. Pa mislim, da tudi on, da ima manj razbremenjeno voz, že to. Oma, da je za drugaj ti zamahal podpisano pramek. Ampak Mir? Mir 11. sta. Jaz, ko sem videl, da je Mir 11. sem rekel. Marini 12. Repsol Honda pred poltovarniško Hondo, jaz sem rekel, pa kaj se je zgodilo? Alo. Ja, tudi, če pogledaš... Doping. Eno sekundo, pa neki od Olivere. Mislim, nek napredek so naredili. Ja, totalno. Tako da Mir in Marini 11. 12. mesto, Repsol. Zato tudi niste Mizano eno sploh pelala, kao Bolana, veš. Ja, so čakali kost, da bi Mizano 2. Ja, zato da jih pol mi ne moramo skritizirati, koliko so slabi, veš. Ja. V glavnem, 11. 12. mesto. Super. Marini, super. Mislim, super za Honda. Raul Fernandez 13. v točkah noter. 3 sekunde za Mirom, manjka sekundo za Marinijom. Raul Fernandez 13. mesto. Dober rezultat, sekundo za Marinijom. In to je to. Ja. Pred Diđo, ki je bil polomljen, ampak Diđo ne moremo ocenjevati ta vikend, ker on že tako je imel poškodovano ramo. Pol je še padel spet včeraj. Ja, čudno paci so bili tole. Potem Zarko, 15. Ja, tokrat pa je šel on malo, vidiš, kako se je spremenilo. Marin in Mir z več gripa so bili boljši. Čutno boljši kot Zarko. Čutno boljši kot Zarko, kar malo presenečenje. Zarko je bil tista vodilna silna Honda, ki je lahko pokazal nekaj, zdaj pač se ni šlo. Malo razočaranje, Jack Miller. Ja, dosti razočaranje. 16. 40 sekund. Ampak imam zagovor za njega. Zakaj je tako, kar je. Jack Miller v letošnji sezoni nasplošno se je rekel, nisem to pri njemu problem, je generalno KTM-ov problem. Da nekako, odkar je ta nova guma prišla, je motor out of balance. Ja, verjamem, ker če ne bi bil ni Miller za biti 16. Ne, nikako ne. Miller je lahko serijsko top 10 noter, top 5-erica. Brez problema. Ampak ta out of balance motorja. Tudi oba dva, in Binder in Miller sta testirala nov kos, mečkam drugačne aerodinamike kot Makosta. In se nekako niso odločili, kaj paše v motorju. Bolj se on ni odločil, se meni zdi. Ne, se sta oba dva. Ker ima dosti več težav kot ostali vozniki v KTM-u. Ja, to je tako. Že na... Poglej, Augusto Fernandez je prišel sekundo za njim, malo več, ajde. Ja. Ni sekundo, 7 sekund sem nekega mi je zamešal. Ja. Recimo, to je, a vemo, da Fernandez je vedno v globinah. Samo to je ono, ki smo prej govorili. Miller je tašen voznik, ki rad slide in to in s temi gumami, s temi motorji na stezah, ki je toliko gripa in enostavno... Ja, pa ne sem grip, tudi balance motorja. Škoda je, da nismo... Ja, vse se spremeni, ko se poveča grip, ne. To je tudi problem. Zato so ta nihanja tako velika. Od enega Aragona, recimo, ali pa ne vem, enega Mizana 1. Ne? Ja, definitivno. Ampak, lej, sej ne, da ga zagovarjam, ko me čakam, da gre na Yamaho, da še to kluksa naredi. Nazaj gre v domačo ekipo, tam, kjer je začel, oziroma
ki je začel igrati uspešnejši uporabnik. Jaz mislim, da njemu samo štartu KTM ni paso. Ja, to zna biti, sigurno. Ker tudi vice, da KTM je zašel letošnjo sezono. Ne glede na to. Pa je, če gremo pogledat, Pedro pa Binder sta skozi v top 10-terici, ampak se ne obdržita. Velikokrat se zgodi, da ven padete iz top 10-terice zaradi ali prevelike obrabe sprednje gume, ali prevelike obrabe zadnje gume, ali motor ni dobro našteljan. Mislim, s temi, da smo že 14. runda imeli in KTM še ni pogruntil nič. Ja, pač bolj kot da ni pogruntov, jaz mislim, da so na limitu njihovega. Pač, kar so naredili, več kot toliko ne gre in to je to. Ja. Da. Bi rekel, da bi se strinjal tukaj s tabo, Ja. pa se ne bi. Jaz mislim, da bi mogli oni motore staviti pa pogledati od začetka do konca v fabriki, kje so naredili napako, glede na to, da jim to omogoča njihov pravilnik, ne le da radikalne spremembe delajo, to ne smejo, ampak da razstavijo motor, pa da za zadnje dirke ga preštimajo, evo, pelte. Od vseh, tukaj je žalostno to zgodbo, ki imajo 3 izredne dirkače noter. In noben od teh 3 ne more nič narediti. Evo, Binder danes vsekel pokleh. Vsekel je pokleh Pedro. Oba na isti način. Ja, pač. Kaj da ti rečem? Jaz imam svoje mnenje v KTM-u, dokler ne bojo naredili delta boxa, ne bojo prišli ven iz tega tunela, po mojem. Da. Ja. Eno in isto, iz leta v leto nabijajo enega denarja notri za razvoj in so tam, ker so. Pridejo steze, ki so dobri, ampak to je nekje to. Res pa je tudi, da Ducati gre vedno boljše, ne? To je težko pol takim slediti. Ne? Ja, če bi Ducati, kolikor je bila Yamaha pa Honda, nehala razvijati, takoj bi jih ujeli. Ne samo KTM, Aprilia, vsi bi jih ujeli. Pač da je druga era dirkanja, ki eden nekaj božjega naredi, pa že lahko pomeni svetovni prvak. Točno tako. Ampak škoda mi je, Del Misano 2 KTM lahko odkluka, pa da eno črno piko, tukaj imamo, to je vrhunc teh težav, da je pa treba samo odpravljati do naslednje sezone. Če tega ne bojo naredili, jih tudi drug let, jih pa po moje, če dajo Davida Alonso ta gor, Pedro ta Marqueza, kogarkoli ne bo rešil njihovih težav. Verjetno. Ok. 17. mesto na Kagami. Ja. 40 sekund zaostanka. 17. Ojoj. mesto na Kagami. Solidno. Penzija. Penzija, solidna penzija. Za njim pa Augusto Fernandez. Augusto Fernandez. Nedeljska dirka. Ne nedeljska dirka, nedeljsko peljanje. No. Jaz res ne vem, a se njemu toliko na psiho seka, da ne bo več vozil GP, da tudi voz ne, kolikor je treba. No, pa sej tudi nikoli ni, tako je tudi ekipa, ajde ni KTM neki on the top, še vse so v razvoju nekem, ampak vse je, nič ni pokazati, kar je noter. To ni to. Isto se, če si pravite, isto se je začel Garcia v dvojki dogajati. Želel si je MotoGP. Zvezda, on je prepričan, da bi resturil MotoGP. In pa menedžer reče, ne, nisi pripravljen, evo ti pace. Forma vsega in isto je pri Augusto Fernandez. In verjamem, da dela to, kar bom rekel, da mi bo kdo zameril. Ampak verjetno se 90% ljudi bo strinjalo z mano, da je Gas naredil napako, da so dali pole iz Spargaroja stran. Ne vemo, mislim, da tam je bilo boje stransko. Ja, se tudi. Pola malo, ne vem. Po moje je dobro, tisti padec, ki je po moje face dresatiral glede življenja, ampak sam tako, glede na performance Pola je bil vedno boljši kot Fernandezov, tudi po poškodbi, ki se je vrnil, je bil boljši. Ja, to ni in še vse in potem zadnji, 19, 85 sekund zaostanka. Binder
Južno Ki je Afričan. padel, ne? Ja, padel. Pobral motor, pelil dalje, pobiral podatke. Vendar je padel. Ja, vse to je pametno naredil, ne, v bistvu. Definitivno. Definitivno, jaz bi isto naredil. Kaj, pa dobimo informacije, pa je to. Nimaš kaj. Ok, Seveda. mejnik za Ducatija, 100. zmaga. Tako da je ta tretja manufaktura v razredu MotoGP, ki ima več ali isto kot 100 zmag, 200 samo Honda Yamaha, ki sta najdel noter. In proslavljajo, ne lih Vsaka jim mogoče, čast. mečkani s smokom v grlu. Proslavljajo Ja. tole. Banjaja je padel, ampak ipak so spet sami Ducati gor, tako da. Mislim, vsi trije, oziroma vsi štirje, vsi top 5 bi mogli padati, da ne bi imeli 100 zmage danes. Tako je. Se moraš to misliti, da bi mogli 5 dirkačev Ducatijevih padati, da ne bi bila današnja dirka 100 zmaga, plus še konstruktorskega prvaka so osvojili v Mizanu zdaj. Kaj ne rečem, takole se jim cedijo sline. Ja, sigurno. Razvoj Za dalje. konco bi jaz še dodal to, da škoda, ki je padel v dirki, ko se je Markec približal, zgleda malo pod pritiskom in naredil napako čudno pred zadnjim ovinku. Se vlegel. Sam tam je bilo čuden padec. KTM-ovci so bili res so vozni na limitu, se je videlo, ne? Cel vikend. Mislim, ne samo na limitu, to je šlo čez limit, lej, pri vseh. Tako Ne verjamem, da je bil to limit njih pa motorja, ampak da je bilo to čez limit. Zdaj, ko pridemo dol, ja, bo drugo, na tej stezi prav res, že en mesec jo gurajo, tako da hvala Bogu, da se to čenja, da vidimo malo, se bo malo spremenilo, sigurno. Rezultat se bo spremenil naslednje dirke, sem siguren. Kdaj pa sploh je? Naslednja dirka, ok, gremo pogledati. Indonezija, že 27. september. Tako je Indonezija, ja. To je ta teden, ki pride. Ja, Tako je, dejansko to je naslednji ta teden, teden. ki pride. Naslednji teden. Zanimiv. Mandalika prihaja, ja. Za piko na i tam bo pa kar sprememba. Lansko let Martin padel. Jaz smo, preden zaključimo tale podcast, smo en čuden občutek sem danes dobil po sami dirki. Pa je prav, da povem. Jaz mislim, 70% sem ziher, da bo letošnji svetovni prvak Martin. Kaj ti? Če bo Banjaje nadaljeval, izpacim, pa to, kaj te sam padel, je prvenstvo zaključeno. Ja, ma. Ja, kalma, hold down, yes. Ampak danes sem dobil, ker sem videl, zato ker tudi Martin, če prejšnjo dirko ni dozorel še toliko, je zdaj, ker so bili pač boljši pogoji, se vidi, da je dozorel, pač ja, videl je, tam je šel ena je res nasilo v njega, ampak vse v žarno borbe. Lej, pa je pustil, lej, pač je šel jaz bom drugi, se vse 20 pik je 20 pik, konc dneva. Ker na drugi strani garaže Peko zavrgel dobesedno 16 pik stran. Tako je. Marquez ga ne pojel do konca dirke. Komod bi lahko normalno vozil, pa pobral tistih 16 pik. Ja, komod, veš. To je tako, dirke so dirke, se veš, ne. Ja, Tam bomo videli, zdaj naslednje dirke bojo še bolj zanimive, hvala Bogu, da zdaj pride ta turneja azijska. Bo zanimivo, že do naslednjega tedna, zdaj se začne pa, ni da do zdaj ni bilo zares, ampak zdaj bo pa orenk, vsaka napaka zdaj bo štela, tako. totalno. In ne samo, da bo štela, lahko že takoj hudo kaznuje vsakega dirkača, ne samo Ja, saj Martina to. Pekota, vsakega. Ena sama Ja. poškodba odsediš do konca sezone. To pomeni, da imamo Indonezijo, pa imamo Japonsko, takoj zatem, 6. oktober. Potem Avstralija, 20. oktober, tukaj mečkam pauzice,
en teden. In takoj 7 dni kasneje je Tajska in potem 3. november zadnja dirka v azijski turneji Malezija, Sepang in potem je že Valencija 17. novembra. Ja. Ena Pestro, napaka, pestro. pa še lahko šele vrneš v Valenciji nazaj, Ja, če tako pogledamo. ko nič. Tako da, ja. Mogoče se Nič. za konec tega podcasta v nedeljo, pretresla nas je kar ena tragična novica v nedeljo prejšnjo. Ja. Luka Salvadori, dirkač v nemškem prvenstvu road racinga, se je smrtno YouTuber ponesrečil. tudi. Tako da, ja, najno sožalje kompletni družini, bil je pojava dejansko. Jaz sem ga spremljal na Instagramu dolg cajta. Ja, škoda, res. To so Všečen motorji. karakter. Ja. Tako da je ena praznina. Ok, da pa ne bomo iz negativno novico končala ta podcast, pa lahko rečemo, da se danes oziroma včeraj en mejnik postavil v generalno v motošportu oziroma avtomotošportu. Petrux, edini dirkač Ja. na svetu. Kako smo, to je meni tako smešen, da rečem Petrux, edini dirkač na tem svetu, ampak ja, vsakemu čas, zmago GP, zmago Dakar, zmago Moto Amerika, da je pa No, še Superbike Superbike. knjižen. Odlično. Mislim, kapa dol Bravo, Petruxa. Petrux. In Bravo. tako poškodbo je imel pred nedosti Ja. časa nazaj z krosi, ki res lahko nikoli več, v bistvu lahko bi zaključil kariero, ampak Direkt. se ni dal. Bravo, Petrux. Ja. In z veseljem ga oba dva spremljamo še v Superbajku, ki ti tole, lej, ne vem, kdo bi lahko še to naredil? Noben. Ne. Tako da ja. To je to iz najne strani. Dirkaški vikend je zaključen. Mi dva vrepamo tale podcast za danes in lahko rečemo, uživala smo oba dva Ja. in Brez čakamo skrbi. nadaljevanje. Tako je. Zdaj pa kaj? Nočno dirkanje za naju. Tako. Neprespane noči, gasa. Ok, folk, hvala, ker ste naju poslušali. Spremljite naju še kar na YouTubu, večino samo na YouTube objavljamo še za enkrat. Mi da bomo prisotna skozi. In to je to. Še ti? Se vidimo naslednji teden, ne? Ja. In čau!